Kje ste pičke? Oziroma dobrodošli v tretji epizodi oddaje informativnega šova nadaljevanke, kakorkot bi se temu rekli, spletna stran od B do Ž, ker smo na začetku preskočili del researcha, torej črko A, in zdaj nadaljujemo z izdelavo spletne strani in se v postopek dokumentiramo. In ko rečem dokumentiramo, seveda mislim dokumentiram, torej ednina. No ja, pa poglejmo, kje smo ostali na zadnje, če gremo na Figmo. V zadnji epizodi sem nekako več ali manj zaključil tole fazo dizajniranja prve strani, torej začetne strani mojega portfolija, landing page-a, če temu tako rečemo. No, medtem ko se tole nalaga, bomo pogledali, kaj bomo delali danes. Torej, za danes sem se odločil, da bi rad naredil dizajn baze podatkov. Ta korak se mi zdi kar uporaben, zato ker če vnaprej ne zdizajniraš baze oziroma če vnaprej ne veš, kako bojo podatki izgledali in delaš to sproti, se pa velikrat vračaš in je treba kar veliko popravkov. No, se tudi to ni tako hudo, ampak se mi zdi, da če imamo nekaj 80% recimo natančno oceno, predstavo, kakšna bo baza, lahko pa tudi dosti lažje gradimo na temu, ko enkrat pridemo do tiste faze developmenta. No ja, zdaj, če pogledamo, opa, Figma se je skoraj naložila. Še par sekund, pa bo mogoče z nami. Figma je baje napisana v C-ju in laufa s pomočjo WebAssemblyja v browserju. Bi se človek mislil, da je malo hitrej, ne, ampak očitno nekaj časa vse en rab. No. Upam, da glasba ni preglasna, da se mi normalno sliš. Na začetku sem sicer malo sestiral, ampak nekaj preveč, tako da bomo videli v postprodukciji. Tokrat ne streamam, ker sem ugotovil, da mi začne... Jaz sem to malo premaknil. Ker sem ugotovil, da mi začne računalnik štikat, če streamam in snemam hkrati, kot vidite tudi... evo, končno ne nalaga najhitrej nasploh, ni neki najbolj odziven. Tako da vidimo danes, če samo snemam, a pa kaj boljš, bo mogoče malo več FPS-a, klede že vidim, da na kamerci sicer verjetno čez neke 15 FPS-a ne bomo prišli, ampak dobro, dajte. No, ja, v glavnem, tole je tisti dizajn, ki smo ga v prejšnji epizodi nekako naredili. Zaenkrat je dovolj, s tem bom šel naprej, mogoče se bomo na eni točki vrnili pa zdizajnirali še CV page. Ampak se mi zdi dosti bolj verjetno, da bomo to delali, ko bo enkrat že postavljen HTML za tole, ko bom enkrat naredil že komponente za uporabo na drugih stranih in bomo pa iz tistega šli naprej, ker sem nekako navajen tudi dizajnirati stvari več ali manj v HTML-ju, no. Dobro. Z dizajnom vizualnim user interfejsa smo zaključili, tako da danes se spravimo kar lepo na bazo. Jaz sem vnaprej se malo pripravil, malo sem razmislil, katere tabele bi iz štarta radi implementirali. Glede sem naredil en seznam in lahko v bistvu kar začnemo, gremo po seznamu. Torej, začel bom na konc, pa se bom povrnil na začetek. Začel bom z user tabelo. Najdel sem tole orodje, webdesigner.id. Prej sem uporabljal enega drugega, ampak je open source projekt. Videl sem, da ima možnost eksporta. Opa. No. Log me in, baby. Combination not match, oh no. Sicer tist, ki je tole programiral, nima najboljšega znanja angliščine, se mi zdi, ampak, lejte. Ne moramo vsi vsega znati, ne? Sej, vsak kaj ne zna. Ja, izbral sem si, no, project je empty, v redu, pa new table. Project is empty, ok, pa new project.
malce manjka, se tudi pravi, da je zadeva dosti na začetku, ampak lej, dajmo podpreti mlade projekte. Title je personal portfolio. Jaz upam, da tudi to, kar klej naredim, pa na neki točki ne zgine, da še ni tok na začetku developmenta, ampak obstajajo, evo, obstajajo export opcije, lahko dejansko exportamo direktno za MySQL, kar bi nam prišlo prav, ampak je fora, da bomo delali migracije v Laravelu, to pa za enkrat očitno še ni implementirano. Evo, malo pozumamo, da boste kaj videli. Opa, malo preveč, malo premalo, super. To za enkrat še ni implementirano, ampak ko bo, pa zna bi tole v bistvu zelo zanimivo orodje za dizajniranje websajtov, ki se jih uporablja potem, oziroma baz podatkov, ki se jih uporablja potem z Laravelom. Ok, torej, exportu bom na koncu lahko v SQL, zato ker se mi zdi, da obstajajo tudi neka orodja, ki ti iz SQL baze pol naredijo Laravel migracije, tako da tudi to bom mogoče pogledal, ampak minimalno bomo exportali potem to v eno sliko, tako da če slučajno dali developer kaj odstran ta website, da naše delo ni izgubljeno. No. Ok, po predolgem uvodu pa začnemo. Torej, naredili bomo eno tabelo users, ki ima ID type int. Ok, cool, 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 to so vse v redu zadeve. User ima first name, never Chrome, never ask me for that. Data type je string, ne, varčar. Tle se bo pokazalo moje znanje v MySQL-u. Torej, last name, dal bom noter nekak te basic fielde, sicer ne bo čist taka tabela, zato ker imam tabelo že pripravljeno, ampak bi jo klede naredil sem zato, da lahko naredimo lepo relacije, da vemo, kaj s čim komunicira. En email, varčar in en password. Ni tako pomembno, tako danes se mi rahlo mudi, ker mi je... Ker se mi je zgodil en bug, ki ga v bistvu ne razumem in če cel dan poskušam ugotoviti, kaj se nekaj dogaja na enem projektu, ki ga imamo klede na šihtu, no. Kakor vidite, je tudi že rahlo bolj temno, kot ponovat, ponovat snimam, kaj je še dan, ampak tako je prišel čas, ne. Sej jutr pa pojutršnjem je pa praznik dela, tako da lahko praznujemo, da lahko delamo take zabavne stvari. Dobro. Narejena je, opa, to mi ni všeč, klele bom jaz rekel, bye, ok. Narejeno imamo prvo tabelo users, very straightforward, nič posebnega, gremo naprej. Klele jo bom prečrtal. Tako, naslednja tabela, articles, evo, kle se pa moje planiranje ustavi. Torej, new table, articles, rekel bomo ID. Zdaj pa, ok, article ima ta title, po vsej verjetnosti varčar bo dovolj. Article ima content. Content long text, ne? Samo tekst. Ok, v naši bazi bomo naredili long tekst. Mogoče tekst. Bom mogel pogledati, koliko dejansko znakov ti to omogoča. Ampak malo bolj se nagibam long tekstu. No? Dobro. Torej, content. Kaj article še ima? Dajmo malo pokrast. Gremo na medium. Pa si pogledamo en, opa, whatever člank, ni važno. Samo da vidimo, kaj bi lahko še zraven članka pisalo. Koronavirus blog v duhu dogajanja. Ok, followerjev ne bomo imeli. Torej, nek title. Lahko bi dodali tudi subtitle.
slash summary. Lahko bi dodal subtitle, oziroma zdaj se ne spomnim boljše besede, tako da to bomo verjetno eventually malo spremenili, subtitle, ki 255 znakov je malo, malo, dajmo en tekst, ne podpira small teksta, verjetno bom dal, ko bomo delali migracije, small tekst. Ste kaj? Se moram po vodo, zmanjka mi je vode, tako da prba, 5 minut. Wow, kakšna čarovnija je, to je že nazaj. Vem, ni lahko. Se pa trudam. V glavnem, dodali smo subtitle. Lahko bi dodajal tudi created at, updated at, created by, updated by, ampak za enkrat ne bom dodajal teh stvari, ker bojo imeli to vse tabele, tako da recimo, da je to samo umevno. Seveda ima vsaka tabela avtorja. Ja, recimo temu avtor, ki je integer, ki je unsigned. Ali ni unsigned? Ok. Never mind, I guess. Zdaj pa da jaz ugotovim, kako... Yes, to je foreign key. Wow. This actually makes this process very simple. Prej sem uporabljal eno orodje, kjer si napisal kodo in potem ti je z tega zgeneriral tako lepo sceno. Ampak tale UI v bistvu mi zelo lepo deluje. Mogoče lahko v naslednjih epizodah celo kaj kontributam v temu projektu. Sem videl, da je narejen zvijo. Ok. Torej, to so za enkrat naši artikli, ok, nemo vsem še malo pogledati tole. Za imidžev ne rabim dajati posebnih kolumov, zato ker imamo v planu itak imeti markdown zgeneriran, oziroma ne vem, a bom imel verjetno bazi shranje, ker markdown ja, in bomo potem na frontendu iz tega generirali HTML. Ja, ja. Nisem se še čisto odločil, a bi rad imel single page application, ali bi šel v server side rendering oziroma pre-rendered website, torej bi uporabil nek Nuxt.js, za tiste, ki ne veste, kaj to pomeni, te dve opcije sta. Prva opcija je, da je vse ena aplikacija, torej en JavaScript file, ki se ti naloži v browserju se potem zgenerira vs UI in se cela aplikacija postavi. To je ena opcija. Druga opcija, ki je hitrejša opcija, je, da dejansko HTML zgeneriramo že prej na serverju in potem hostamo samo HTML file, ki so dejansko vsebina spletne stranine. Tako da vsak page je HTML file, ki je bil že vnaprej generiran in se ne generira dejansko, ko se userju naloži aplikacija. Če ste imeli kaj predznanja o webu, potem ste mogoče razumeli to zelo skupo razlago. Če ne pa, nažalost, tale serija ni za poučevanje. Lahko...
Eventually bi lahko imel kakšne related artikle. Ampak mogoče bom pa imel sam eno skripto, ki bo na podlagi raznih parametrov sama našla related artikle, ki jih lahko priporoči človeku. To bomo še videli. To v tej fazi ni potrebno. Se mi zdi, da smo v bistvu tudi za temi s temi fieldi v bazi nekak zajel vse. Še kaj, dobro, ikone bojo pa vsod iste. Tags imamo že posebej tabelo, like, itak ne bom imel nobenih komentov oziroma ni moj page platforma, ampak je page, tako da, ja, po moje je to to, smo s temle zaključili, kulči. Naslednja stvar je article categories, rad bi kategoriziral nekak artikle, tako da bomo naredili za to kategorije, sicer bom imel tudi tege, ampak ne, se mi zdi, da je vse nice imeti možnost kategorij, če jih bomo kdaj rabili. Torej, ID, dodali bomo nov field, ki se mu reče title, ki je varčar. Je še kaj treba, en summary smo ne, oziroma subtitle, summary. Description bom dal, description. Moram slepo tipkati, zaradi tega, da je mikrofona bolj nič ne vidim. Varčar, tako. Maybe small text. Bomo videli, zaenkrat ni treba. To je to. Opa. Naprej, ne vem, zakaj je to pixelated. Kaj je to? To je canvas. Ja. Verjetno. No. Anyway, article categories je zelo simple tabelca. Torej gremo naprej na article categories, ki bo relacijska tabela, ki bo povezovala artikle na eni strani in article kategorije na drugi strani. Tako. New table. Articles, article categories. Imamo ID, kar je cool. Imamo article ID int. Kaj pa so medium pa bigi pa tajni? Int foreign key, ki kaže na tabelo articles na ID. Super. Imamo pa category ID int. Tako, ta je tudi foreign key, ki pa kaže article categories ID. Super. Torej imamo artikle, imamo kategorije in imamo eno tabelo, ki jih povezuje. Tako, zdaj gremo lahko naprej. Na database design. Torej, vse te tri, strike through, thank you very much. Imamo tags bo malo bolj generalna tabela. Ta tabela se bo povezovala na praktično vse vrste kontenta, ki jih imam, torej na artikle, videe in knjige. Rekel bomo title, kot vedno, to je varčar. In rekel bomo color varčar. Se mi zdi, da je to na tej točki vse. Če se pač kaj spomnimo, se bomo pa že vrnili nazaj. Ok. Torej, tags bom dokle zraven userjev, ker je zelo pogosto zadeva.
Strike through. Articles, tags. V bistvu spet ena relacijska tabela, praktično isto kot articles, article categories. Glede bomo rekli article ID int foreign key na articles, nova tabela, no kolom. Rekli bomo tag ID int, ki kaže na tege. Super, ta del imamo. Jaz bom spil malo vode. Very nice. Ok, ta zadeva pravimo, da je torej article tags. Ja, se, tole bo vse zafeclan, no, že vnaprej povem, da tole bo vse zafeclan. Ne vem, če ima tle, ja, ali očitno nima featureja, da jih razfecla, ampak dobro, bomo na roke. Early stage of development, vse razumemo. Database, torej article tags, article categories. Tags. Tudi kategorijam očitno smo rekli, da lahko damo tage. Zakaj ne? Dajmo potegati fucking vse. Nova tabela, article, categories, tags. Veste kaj, jaz bom kar klele ukradil. Tole bom rekel plus, ja, ja, plus. Column name je tole ID. Category ID. UGB dvakrat hvala, foreign key, foreign key kaže na article kategorije, ID, super, rečemo tag, ID, spet integer, spet foreign key, spet kaže na tage, super, kako hitro napredujemo danes. No ja, o tem ofeclanju smo govorili. Važno, da jih lahko lepo takole odpremo, pa da vidimo kle, recimo, če kliknem, lahko jaz kliknem, ja, evo, da vidimo, kaj se dejansko dogaja, ko bomo v migraciji delali, bomo itak eno po eno tabelo gledali, tako da, ni bad. Ok, prečrtano, book reviews. Ja, book review je v bistvu ena zadeva, ki je zelo podobna artiklom, torej bomo rekli new table, book reviews, dodali bomo nov column, title tukaj ne rabimo, lahko damo subtitle, integer, ne, varčar, opa, pa jaz bom ugasnil moj telefon, da folk ne mori. Tako, varčar. Ok, naslednja stvar, spet pogledam, artikle bo. Dobro, content in author. Zelo simpel. Text. Voila, new. Author. Data type. Integer. Foreign key, ki kaže na user je super, hvala. Tako, book reviews so tukaj, oh, ja. In seveda, book ID, ki bo integer in bo kasneje kazal na knjigo. Tole ne smem pozabiti. Aha, to pa, kaj ne sniče s celo zadeva, saj se mi zdi, da sem videl na GitHubu tudi tale bug. Lahko enkrat popravimo. Database design, book reviews, strike through books. Ok. Kaj ima knjiga? Knjiga ima naslov. Knjiga ima avtorja. Knjiga ima
Ne vem, a bi za slike, verjetno bom za slike naredil svojo tabelo. Slike sem pozabil. Tole bo treba dodati. Opa. Fotos. Tako. Torej, rad bi imel za vsako knjigo tudi nek cover foto, ampak... Ja, neče bomo naredili cover photo ID, ki je tudi zadeva, ki bo eventually kazala na tabelo s fotografijami, se opravičujem, rahlo se mi kovca. To je v bistvu to, torej knjiga ima naslov, ima avtorja, cover photo ID, imamo review, ki je že tukaj, ki ima subtitle content avtorja. To je za enkrat to. Za enkrat se ne spomnim ničesar več, pa. Gledaj, bomo odstranili tega le gospoda. Aha, mogoče bi bilo fajn, če jim jaz dam varčar. Pa če dam avtorju. Integer, pa če ga naredimo v foreign key, ki kaže na userja. Cover photo ID bo tudi integer, fotos tabele pa še nimamo. Ok. Oh, fuck, to je vse že zafeclan maksimalno, a ne? Škoda, da ni, nobeno od teh orodij nima ne ravnih črt, ampak malo squiggly. Ne vem, kako se že temu reče. Krivulj. Krivulj. Oh, bi imel krivulje za povezave, pa ne bi pa imel teh problemov. Ampak dober. Article categories tags. A res hočem to? A res rabijo kategorije svoje tege? Se mi zdi, da ne rabijo kategorije svojih tegov. Jaz bom tolik razbrisal, mesne. Očitno nisem dovolj razmišljal o temu. Ok, articles, tags, ja, cool, to bo itak vse, fakt. Tako da, tile tag relacijske tabele bomo dali zraven, tole bomo dali pod article categories. Book reviews, pašejo pa knjigam. Torej, če dodamo na book ID-o en foreign key in mu rečemo, da ta foreign key kaže na knjigo, na ID seveda, super, dobimo tole povezavo. Tole povezavo, top, books, book reviews, aha, ja, ja, evo. To je pa to, kaj prehiter razmišljam. Dejansko sem imel plan narediti relacijsko tabelo, da imamo povezavo mnogo, mnogo med knjigo in med reviewji, zato da lahko pač imam za eno knjigo več reviewja, mogoče eno knjigo preberam danes in čez 3 leta in čez 3 leta bi rad postal updated review, zato ker iz svojih izkušenj vem, da vedno, ko prebereš nekaj, se nekaj novega naučiš, oziroma se nekaj novega iz tega zapomneš, tako da, oziroma mogoče ti nekaj iz tistega prebranega izstopa. Podobno se mi recimo zdi tudi v filmih, zato rad rewatcham filme. Book ID bomo pri book reviewih izbrisali, super. Autor. No, evo, to pa kaj govorim med razmišljanjem. Autor ni foreign key. Pri avtorju se tukaj gre za dejanskega avtorja knjige. Bomo postavili takole. Books. Book reviews. Gledaj, bomo naredili novo tabelo, ki se ji reče Books, book reviews. Naredili bomo nov kolom, ki mu bomo rekli book ID, ki je type integer. Foreign key kaže na knjigo. Dobar dan, hvala. Ok, dodali bomo še book review.
Айди, матър, данес пари изгледам от епкалното, вижте, мурен си пастриш ногте, съм позабил пред снимания, имам да имам скъглещи паник. И по-дока поставям горе на типке, не задане правих типка, заради ногта ми слайда е дол пръсти. Integer. Окей, супер, foreign key. Ки каже на book reviews. Перфектно. Феноменално. Изъемно. Опа, гледай, умиска бомо за гуздал. Добро. Books, book reviews. We are happy with that. Article categories tags. Books tags, видам да съм позабил. Торе, то бомо ще додали, нова табела. Books tags. То е cool. Бомо рекли book ID. Integer. Е foreign key, ки каже на book. Додали бомо па ще tag ID, ки е tudi in, опа, integer, ки каже spit на tag. Super. To je books tags. Bomo zatlačili tle od spodi. Evo. To... Zakva si ga pa tam narisal? No, Tetris. Tetris je lahko zoom out. Lahko povečam canvas. Ne, opa. Ok, očitno canvas se ne moramo kaj dosti povečati, ali lahko. Ja, lahko povečamo, kukrčmo. Super, moram reči, da je tole naredil. Kaj sem hotel do 2000, ne, 1000. Tako, move, canvas. Evo, dosti boljša, ne? Books, book reviews, book stacks, ok. Postali smo pri videos. Zaenkrat se bomo sredotočil na YouTube videe. Torej, YouTube hostil moje videe, jaz bom dajal samo linke. Mogoče bomo eventually ugotovili, da bo treba tudi kakšne dodatne zadeve za embede dajati. Ampak zaenkrat, I don't think so. Zaenkrat bo dovolj, če damo videos. En kolom, ki se mu reče title, ki je spet varčar. Dodamo mu lahko en URL, ki je tudi varčar. Povezali ga bomo s tagi. Avtorja ni treba, avtorja bo že. Tale. Za avtorja bo že YouTube poskrbel. Ne vem, a bi imel zraven še kakšno spremno besedo, torej, da ko postam na svoji strani YouTube video, po moje zato ni na tej točki potrebe, eventually bom rabil description, ne, zato ker trenutno bom imel pač description, ki je na YouTubeu, eventually, ko bom imel pa svoje YouTube videe, oziroma svoje videe hostane, bi pa rad imel tudi nekje shranjen opis za ta video. Dajmo ga noter, daj. Neč ni škodi, se mi zdi. Varčar, cool. Cool. Zelo simpel. Bomo dodali še ta thumbnail photo ID. Smo tam dali foto ID pri knjigah, ki ga imamo. Tag ID, kje smo že imeli foto ID? Books tags, books reviews, foto ID, dobro, fotos bo ime naše tabele s slikami. Ok, torej to bo integer, ki zaenkrat še ne kaže nikamer. Ne smemo pa tega pozabiti, ok.
Videos, strike through, playlists. Playlist pa v bistvu samo botabela, ki ima tisto polje, ki ga že vsi dobro poznamo, title. Title, ki je varčar. In description, ki je tudi varčar. Tako. Mogoče lahko damo še thumbnail photo ID, zakaj pa ne. Samo photo ID se ne rabi dejansko. Thumbnail. Ok, photo ID je integer. Ki še ne kaže za enkrat nikamer. Pa rad bi dodal tudi en photo ID. Pri čemu sem že rekel, da bi rad dodal en photo ID? Pri article categories, tako, točno. Da malo lahko, če bomo imeli nekje recimo, evo tukaj, kaj gledamo. Če bo recimo ta kartica peljala dejansko na kategorijo člankov, bi rad imel možnost, da je tudi tukaj neka slika, oziroma da ko prikaže kategorijo, da je gor kakšen lep header fotka, kaj tazga, no. Tako da, foto ID. Fenomenalno. Boom. Ok, playlists, če se ne motim, zdaj pride seveda videos, playlists, tako. Videos, playlists. New table. Videos, playlists, foreign key. Definitivno ID ni foreign key, dobimo pa tukaj video, ID, type int, ki je foreign key, ki kaže na vide. Kulči, naslednja stvar, ki jo imamo, je playlist ID, ki je tudi int, ki kaže na playlist ID. Super. Tako imamo relacijsko tabelo med playlisti in videi. Aha. Še ena stvar, ki sem jo očitno pozabil, new table. Videos tags. Nova tabela, rekel bomo video ID type integer. Rekel bomo tag ID, don't worry, nisem pozabil na foreign key, type integer. Integer, super, tukaj bomo rekel foreign key na tag. In tukaj bomo rekel foreign key na tag. Izjemno, na tag. Videos, tags, kar tukaj bom dal vse tags, relacijske tabele, pa ne se pa same posortirajo, to sem pa jaz nekaj zajebal. Video ID pa ne kaže na tag, ampak kaže na video, ne? Tako, evo, še malo špagetov. Ok, gremo naprej na fotos. Fotos je nova tabela, ki bo imela image path. Path varchar v pathu bo shranjen path lokalno na disku, ki mi ga bo API pol vrnil, pripendan ga s pravim URL-jem, tako da bomo tukaj dobili lepo URL za fotke, no. In hkrati mu bomo dodali še en alt tekst za SEO, ki je tudi varčar.
Še kaj? Kolikor je PNG transparent oziroma brez backgrounda mu dejma še eno. Ajde, tole je kar pushing it, ampak ma sploh ne bom dodal. Razmišljal sem, da bi mu dodal en property za background color, zato ker če imaš PNG fotke, da bi lahko recimo v bazi rekel, ja, ta pa kjer je prikazana ima pa vedno oranžen background. Ampak dejansko v bistvu še nisem ob razmišljanju o temu projektu zasledil enega resnega use case za to zadeva, tako da bom na tej točki to avoidal. Dobro. Mene boli vrači. Danes sem že cel dan za tole mizo. V redu, kaj nam ostane sedaj? Sedaj nam ostane samo še veliko relacijskih tabel za med fotkami in temi zadevami pohoto. A zna srčati? Ne zna seveda srčati po tabelah, torej bomo šli one by one. To so relacijske tabele. Artikli, book reviews. Photos. Article categories je prva, ki sem jo zučal, new table, photo, opa, bomo dal prvo, article categories, photos, bomo dal photos na konc, zato da nimamo tam sam 25 tabel na koncu vse, ki se začnejo photos, photos to, photos ono, photos tretje, ampak da, ki bo imel lepo zlistane article kategoriji, categories tabelo, da bo takoj od spodi article categories photos. Čist samo sortiranje, potem v PHP my adminu, drugač pa čist nepomembno. Rečemo photo ID, rečemo mu integer, pa, foreign key, kaže na photos, super, rečemo artikle, category ID, ki je tudi foreign key, ki kaže seveda na article categories. Top. Photos bom jaz premaknil kar na desno. Gre to še bolj na desno? Pa če mi kle dodamo še 500 pikselov. O, pa gre na desno. Evo, kle pa pride zdaj prav MX Master Side Scroll, ne? Super. Ok. Article categories, to je relacijska tabela, books bo relacijska tabela, torej books, photos. Lažem. Tole je čist odveč. Te tabele dejansko ne rabimo, kako lahko removeš to. Vsi sem eno tabelo prej removo, je nisem. Kako mi je prej ratel delete tabelo? A jaz prej sploh nisem delete te tabele, kva? V bistvu sploh ne vem, če je deletanje tabel implementiran. Znači, jaz bom tudi... O, na drug screen je lahko poteknem. Evo, te tabele ne obstaja več. Super. Ja, kaj sem zajebil? Dejansko ne rabimo relacijske tabele, ampak samo hočemo, da tale field postane... ne tale field, ampak tale field... postane foreign key do fotk, zato ker rabimo dejansko samo eno tabelo na kategorijo.
Dvomim da jih bom rabil kaj več. Books. Tudi za knjige ne rabim več. Kategorije se konc konca, oziroma več fot konc konca ne prodajam teh knjig, tako da ni, da bi neki ful tam rabil kazati fotke, wow, koliko je pa lepa knjiga od znotraj, ampak rabim samo cover, evo, vemo za kjero knjigo se gre, približno tako zgleda, če iščete, to je to. Ref table, photos, super. Videos, thumbnail, photo ID, tudi taka scena. Foren key, ki kaže na photos in playlists, foren key, ki kaže na photos. Tale photos je kar obremenjen. Super. Naredili smo eno fajn špagetarijo s temi relacijami. Se mi zdi, da bomo vse razumeli, no, nekam sveta. I pa spizni. Tako, nekako smo v bistvu pol končali. Tukaj da je mogoče bi to dobro res sraj. Dol pa video s playlist takole. Playlist tukaj pa fotos kle gor. Oh, to se bo še slabš video, ne? A dobar, ni tako bad. Je to to? Veste kaj? Se mi zdi, da je to dejansko to. Se mi zdi, da smo zasnovali save, prvo kot prvo, saving in prvo brez. Your email need verify. Export v image. Za vsak slučaj. Takole, cut it. Ja, se bom vidi, za kva se gre, če bo treba. Ampak se mi zdi, da bo itak vse good tudi s tem, ne? Dobro, tole je shranjen. Gremo nazaj, pogledajmo, kaj smo naredili. Taka bo baza, ne? To je nekak baza za MVP. Ni neki grozno zakomplicirana, čeprav mogoče ne zgleda najbolj simple. Ampak je v bistvu zelo basic, no. To je to. Upam, da je bilo tole entertaining, mogoče odprl kakšno vprašanje. Mogoče ste se kaj naučili, mogoče ste pobrali odkle kakšen trik. Ne vem, če sem je kaj veliko delil, ampak vmes je sigurno kakšen padel. Če vas kaj zanima, se toplo priporočam za vprašanja. In to je to, no. Imejte se lepo, uživite, veliko sreče, zdravja, veselja, kot vedno, peace, lep, dan.